The tool of state. I just wanna be the tool of state. I just wanna be the tool of state. Shakespeare. A city protestant. Naj živi kraljica in Anglija! Je bil ljub. Nocoj je nekdo združil njegovo meso s svojo kovino. Marlova so ubili. Grof, izogibajte se pivnici in Šekspiru. To je moj edini in najboljši na svet. Glej, glej! Igralec vadi državni udar in skrbi za mojo usodo. Izgubili smo pesnika Eli, jaz pa nimam denarja. Moje gledališče nima ni česar, kar bi prikazovali. Shakespeare! Ti je všeč slava in spoštovanje. Je kaj lepšega v življenju? Hrana, ljubezen, livade in še kaj bi lahko omenil. Ena teh niti, ki jo bo potegnila brezmadežna izdajalska roka grofa Essexa, bo obglavila Elizabeto oziroma kraljestvo. Povsod so me grabili, tu in tu, in okrog pasu in zastegna. In so našli papirje. Mama Rajs, kdo te je ustavil? Policaj. S temi prekletimi papiri, ki si jih nesla Essexu. Kako veš? Nič te nisem pravila o tem. Kako se uganila? Kar tako. Tiho, lahko bi te slišali. Si dopisal tiste verze? Čisto tako, kakor si razložil. Ne bodo se razlikovali, tukaj imaš papirje, jaz pa grem. Kam? Že dneve nisem bil v pivnici. In kaj potem? Kaj še hočeš? Slišati na glas? Tvoje verze proti dragi Elizabeti. Mar je tako nevarno na odru kraljem odzemati krono? Krona, idiot! Nevarno je nekomu odvzeti oblast. Oblast za slast, ženska za strast. To je osnovna delitev sveta, če vprašaš mene. Niso ženske tiste, ki so nevarne. Poljubi me. Pripelji mi Shakespeare. Zakaj? Tega mi ne boste povedali. Bel, kaj mi imaš povedati? Srčkan je. Lepe oči ima. Zažgi mu stopala. Hrte ni. Nič sran. Moški, vladate svetu, ne pa tudi smislu. Vam je ime Shakespeare. Okradli so vas, gospodar moj. Nisem tvoj gospodar. Ne maram vladati. Vaša ljubezen je mrtvo rojena, ker je napisana. Vidiš ta sprevrženi svet, Shakespeare. Pojdi in delaj. Zakaj vedi, da je tvoja strast neponovljiva? Vzvišena. Ja, prav vzvišena. Shakespeare, pošiljate mi sonete, iz katerih ne razberem, ali ste bolni, ali občudujete drugo. Sprašujem, kako ste, Shakespeare. Odpeljal te bom, kjer še nisi bil, da se boš tam izjokal. Nočem jokati, ampak rjoveti. Rjavi! Boli! Me! Tisto, utrujeno nekaj, česar meja je naša koža, duša. Gradajo ti rokopise, igrajo jih po grofovskih spalnicah in v njihovo vsebino.
vnašajo nekaj še preveč prevržene ljubezni. Spreminjajo verze? To igralce veseli. To je res. Kraljico žalijo skozi tvoje verze. Kraljico? Leta so ji bolj vešče ozmerjala obraz kot vsi žaljivi verzi, kdajkoli napisani. Nenavadno je pokukati v velik duh nadčasovnih razsežnosti, stisnjen v tako grdo telo. Grdi ste, Shakespeare, kljub vsemu ste pesnik. Samoljuben in trmast. Imenovali te bodo William Shakespeare.